Daleč je že leto 98, ko se je v Rožni dolini odvila prva Škisova tržnica. Vseh teh 15 letih so generacije študentk in študentov vlagale energijo, trud in požrtovalnost v razvijanje enega največjih projektov v samostojni Sloveniji. Škisova tržnica danes predstavlja največjo enodnevno prireditev študentsko v Sloveniji in prepričan sem, da si študenti ne predstavljamo maja brez Škisove tržnice. Posebej želim čestitati vsem, ki ste se udeležili tega mimohoda, ki predstavlja vse študentske klube, ki obstajajo pri nas. Tu z te točke se zelo vidi veličastna predstava, ki ste jo naredili s tem mimohodom. Nisem prepričan, da bo letos v Londonu na olimpijskih igrah mogoče videti boljši mimohod. Prireditev pa nima izjemnega pomena le zaradi študentov, zaradi mladih, temveč tudi zaradi ohranjanja slovenske tradicije. V enem dnevu se namreč na enem mestu zberejo navade, običaji in kulinarika iz vseh slovenskih okolij. Študentski klubi so med bistvenimi vsebinami študentskega življenja. Veseli me, da je tako in veseli me, da študentsko življenje pri nas tako aktivno. Sedaj niso lahki časi in pred nami so še težji časi. In zato je prav, da se vsega tega zavedamo, da smo skrbni in resni, ampak da se od časa do časa tudi poveselimo. 15. jubilejna Škisova tržnica, s čim se predstavlja vaš študentski klub? Okay, naš študentski klub je iz Šentjerneja, kjer se predstavljamo s tradicionalno ikono tudi petelinom. Imamo skoto petelina, petelin je tudi v naši zastavi, v viru tukaj. Imamo pa domač cviček, imamo domač salam, predvsem se predstavljamo s tistim, kar imamo doma. Tako da tradicionalno, konvencionalno domače. Vidimo, da so študenti kar radi pri vaši stojnici, da je kar promet, če smemo tako reči. Ja, očitno imamo dobre stvari pri nas. Ne. Imamo tudi brajdo, ki je vinogradniška, ne? Ja, so vinogradi pri nas, pa cviček, ne? We are from Spain, we are making typical dishes. For example, tortilla, as you can see. This is eggs with potatoes, all fried. And we have bread with tomato and empanada, typical from Spain. And we are, the most of us, we are Erasmus and EBS volunteers. Near Ljubljana. Mi smo klub študentov Kranja, vam ponujemo za pit, imamo limonce domače, imamo borovničke, pa imamo stiško penino, ker je po domači povedan goren šnops, 92 letnik, jabolka in hruška, dober letnik. Imamo pa tudi za pojez kolaž, ter pa kruh. Ni glih tipična gorenska jeta, ampak za gorence se spodob, da nekaj po domače naredimo. Zdaj pravijo nekako pregovorno, da gorenci ste škrti, ampak na tem, na vaši stojnici tega ni videti. To so zgolj natovcevanje, to mi nič ne verjamemo. Lela, kdorkol pride bo dobu za pit, za jez, tako da to, kar se govori, to so res. Zgolj natovcevanje. Študentski klub Mladi Šentjur zopet prodaja jajca, vidimo. Nič ne prodajamo, danes samo talamo, ker je to Škisova tržnica. Ja, jajca šentjurska pa zaradi tega, ker Šentjur premore eno najboljših farm, to je Meja, ki nam vsako leto prijazno sponzorira nekaj 100 jajc, ki jih potem umešamo in obiskovalci jih z veseljem pojedo in zmeri pravijo, da so šentjurska jajca najboljša jajca. Katere so še druge stvari, ki jih ponujate na vaši stojnici? Ja, danes ponujamo tudi tako imenovano ocvirkačo, to je, ki jo je naredila moja stara mama, zelo dobro, poznana šentjurska peka. Drugače pa vodo, sok, pivo.